onaom.com je mesto, kjer najdeš prijetne in zanimive ljudi. Prav lahko se zgodi, da srečaš tudi tistega, ta pravega. Zdi se, da imamo danes vse manj prostega časa in vedno težje navezujemo stike. Upamo, da nam bodo naše bodoče partnerje predstavili prijatelji. Pa se to res zgodi? Kaj pa spoznavanje prek interneta? Je priročno, varno, anonimno in zabavno. Brez nervoze, stresa in pritiska, vse je v tvojih rokah. Na onom.com je iskanje, vpis oglasa in flirtanje popolnoma brezplačno. Enostavno najdeš množico novih prijateljev in med njimi je prav lahko tudi tvoj bodoči partner. Wow, koliko ljudi! Sploh ne vem, kje naj začnem. Ah, ne skrbi, enostavno je. Preprosto izberi spol in starost in že pregleduješ številne kandidate. Veliko jih je tukaj, ki čaka, da jih odkriješ. Med njimi pa je prav lahko tudi tisti, ta pravi zate. Iskanje je zabavno. Še pomembneje pa je, da te lahko odkrijejo drugi. V svojem profilu poveš o sebi vse tisto, po čemer te bodo iskali drugi. Enostavne stvari, kot je starost, izobrazba, hobi in lastnosti, ki jih iščeš seveda pri tvojem idealnem partnerju. Za boljši vtis lahko dodaš tudi svoje fotografije. Vsega skupaj 10 minut opisovanja in že se pojaviš na ekranih vseh tistih, ki iščejo prav takšne, kot si ti. Tukaj postane na onom.com posebej zanimivo. Našli smo veliko ljudi. Če se ti zdi kdo posebej privlačen, ga brezplačno vpraša za šanse. Go ali no go? Prek mobilnega telefona lahko vsem, ki so trenutno online ali pa prav izbranemu, pošleš tudi SMS sporočilce. Če pa plačaš skromno članarino, lahko uporabljaš številne komunikacijske kanale, kot so e-pošta, elektronska SMS sporočila, klepetalnica in tematske voščilnice. Naši uporabniki pravijo, da jih posebej prevzame vročica komunikacije in udobnost uporabe vsega skupaj. Iz domačega fotelja ali med predahom v službi, zanimivi novi ljudje so vedno le en klik stran. Enostavno iskanje, priložnost, da te najdejo drugi in flirtanje je povsem brezplačno. Za skromno mesečno članarino pa se ti odprejo možnosti neomejene komunikacije prek e-pošte, elektronskih SMS-ov, klepetalnice in voščilnic. Ne čakaj, pomagaj svoji usodi, da ti pripelje nasproti nove prijatelje in princa ali princeso tvojih sanj.